Teden na gospodarskem področju pa je menil v znamenju proučevanja in dopolnjevanja tretjega protikriznega paketa, ki naj bi zaključil trilogijo koronskih zakonov. Kot se za vsako dobro trilogijo spodobi, mora tretji del odgovoriti na vsa vprašanja, ki sta jih prva dva pustila odprta. V tem primeru je to reševanje turizma in gostinstva. Kolikor nas poznam, bomo gostinstvo najbrž rešili kar državljani sami. Za reševanje turizma pa je država našla inovativno rešitev. V denarnicah bomo vsi najbolj čutili turistične vavčerje po 200 evrov za vse polnoletne in po 50 evrov za mlajše od 18 let. Ukrep je težak okrog 350 milijonov evrov, denar pa bomo lahko zapravili samo pri enem ponudniku. Vavčer v vrednosti 200 evrov bi tako prejeli tudi študentje in upokojenci. Vkolikor ga kdo ne bo želel izkoristiti, pa bo vavčer prenosljiv med družinskimi člani. Sprav gre za nek predogled oporoke, kjer se celotna družina zbere in zve, komu je stara mama zapustila svoje premoženje. S to razliko, da bo stara mama dejansko tam. Vavčer za mladoletne državljane pa bo znašal zgolj 50 evrov. Če ste po 2 mesecih koronskih počitnic naveličali svojih otrok, jih lahko torej odpeljete v kamp Žusterna. Za ene 2 noči v šotoru bo. Kaj? Nazaj pa ne štopajo. In če smo državljani po večini navdušeni nad subvencioniranimi počitnicami, turistična stroka na drugi strani opozarja, da samo ta ukrep ne bo rešil njihove panoge. Turistični boni v višini 200 evrov bodo spodbudili turizem in so pomemben, a premajhen obliž na turistično rano. Domači gost ne more rešiti, ker ga je premalo, pa tudi še ena nerodnost je, odprli smo mejo s Hrvaško. Tako da Slovenci tradicionalno letujemo na Hrvaškem. A ni res zanimivo, da Slovenci rajši zberemo letovanje na prodnatih plažah Hrvaške z razgledom na odprto morje, kot pa sončenje na betonskih pločnikih z razgledom na Luko Koper? Mater smo en čuden narod, a se mislimo kdaj v roke vzeti ali ne? Še bolj zanimivo pa je, da celo strokovnjaki o slovenskem turistu govorijo kot o slovenskem brancinu. Tako kot Dicentrarchus slovenicus je tudi Turisticus slovenicus znan po tem, da poleti rad potuje v toplejše kraje in da pri tem le redko zaide na našo obalo, saj se večinoma zadržuje v hrvaških vodah, predvsem na Krku. Najlažje ga je ujeti s pomočjo sušenih mesnih izdelkov ali pa z uporabo žive vabe. Njegova prednost je, da veliko spije in poje, njegova slabost pa, da večino teh stvari prinese od doma. Ker tak avtohtoni slovenski turist ni zmožen rešiti slovenskega domačega turizma, bo Slovenija morala še naprej ostati privlačna destinacija za tuje goste in tuje investitorje. Kako to doseči, je najboljš povedal kar premier v svojem nagovoru državljanov. Največ pa lahko naredimo s tem, da ohranimo sedanji težko pridobljen ugled Slovenije kot varne in urejene države s čisto epidemiološko sliko. To pa lahko tudi za naprej dosežemo samo skupaj. Hvala vam. Janša ima prav. Janša ima prav. Če želimo ohraniti dober ugled Slovenije, moramo še naprej imeti čim manj okužb in pa predvsem pošiljati čim manj dopisov. V nasprotnem primeru bo reševanje državnega gospodarstva odvisno od državnega denarja. Pri denarju pa se seveda kot zmeri pojavi problem. Ker ga ni. Lanski proračun 2019, ki je imel presežek, presežka je bilo nekaj več ali pa tam, kot se je zapravilo za zaščitno opremo. In ta presežek je seveda zdavnaj izpuhtel. Ste slišali, mater? Dobro, res je, da nimamo denarja, ampak treba gledati s pozitivne strani. Imamo skladišče polno mask. S tem smo pripravljeni na morebitni drugi val. Dobro, večina jih je izdelanih iz prtičkov, ne? Se pravi, se jih lahko razdeli gostincem in to je neka vrsta dodatna subvencija. Kaj? Žal pa so poleg države brez denarja tudi državljani. Zaradi manjših prihodkov ljudje trenutno manj zapravljajo, s čimer pa imajo manjše prihodke tudi drugi in krog je tako sklenjen. Da bi ta začaran krog prekinili, so v največji opozicijski stranki mnenja, da moramo povečati potrošnjo. Marjan Šarec zato predlaga temeljni mesečni dodatek v višini 100 evrov. Oziroma, boljše rečeno, Šarec bi Slovencem dal žepnino. Ampak samo pod pogojem, da jo zapravijo v Sloveniji. Slovensko gospodarstvo bomo namreč rešili samo, če kupujemo domače. Tako da se dajmo zmeniti, da letos namesto na OMV-ju tankamo na Petrolu,
namesto aspirina jemljemo Daleron, namesto Netflixa pa uporabljamo Partis. Rešeno. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.